smo zdaj na seji vlade imeli poglobljeno diskusijo o tematiki konkurenčnosti, kako jo izboljšati. Ugotavljamo, da je kondicija slovenskega gospodarstva v vzponu, na koncu koncev za nami obdobje 2 let z gospodarsko rastjo skoraj 3%. Lansko leto smo izvozili za 30 milijard evrov blaga in storitev, kar je 5,2% več kot leto poprej. Imamo v obdobju marec za čez 6% manjše število brezposelnih in to je pač ena solidna osnova za to, da se lotimo bolj korajžno strukturnih reform, ki vplivajo na to, da bo naše gospodarstvo lahko trajno raslo in se razvijalo. To pa so, in govorili smo poglobljeno o administrativnih ovirah, o delovnopravni zakonodaji in pa o davčni reformi, ki vpliva tudi na strošek delovne sile, ker imamo problem s konkurenčnostjo v višjih plačilnih razredih. Če pa se zdaj vrnem na to regijo, to je naša najrazvitejša regija. Dejstvo je, da je bruto družbeni proizvod v srednji slovenski regiji 40% večji, kot je slovensko povprečje. Če to prenesemo na prebivalce, je tukaj 25 tisoč evrov, v slovenskem povprečju je to 18 tisoč evrov in moja naloga vlade je, da z vsemi temi ukrepi, ki jih imamo predvidene, skrbimo za to, da bo ta kondicija gospodarstva še rasla, seveda pa ta regija z več kot tretjino vsega, kar se ustvari v Sloveniji, ena najpomembnejših. A ste se mogoče včeraj z vodstvom mestne občine Ljubljana recimo kaj o infrastrukturnih projektih pogovarjali? Recimo, slišali smo, da naj bi nekatere zadeve uspešne razvoj. Jaz sem bil včeraj na obisku v BTC-ju, ogledal sem si gradbišče novega hotela na Bavarskem dvoru, bili smo tudi v Kolinski, nisem bil pa prisoten na razgovori z mestno občino Ljubljana. Mi pač se, kar se te regije tiče, v tem infrastrukturnem komunalnem delu ukvarjamo z dogovorom za razvoj regij, kjer imamo težavo narediti spremembo in pa prehod iz prejšnjega sistema, ko je bilo pač vse, kar je bilo za regije, skoncentrirano na Ministrstvu za gospodarstvo, na Direktoratu za regionalni razvoj. Zdaj pa moramo pač v nekem dogovoru z ostalimi ministrstvi najti za vsako regijo, med drugim tudi za to, vsaj po 3 projekte. Odtekli smo že na 3 kroge s vsemi ministrstvi in v tem trenutku imamo nabor po enega projekta. Zavedamo se, da bomo morali tudi v nekem delu z integralnimi sredstvi sodelovati pri tem problemu, ampak zdaj ne govorim samo za osrednjo regijo, ampak za vseh 12 regij v Sloveniji.